Zabavanje s prijatelji, ponavljanje snovi pred kontrolko ali pa skrivno opazovanje svoje simpatije. Za vse to je prostor na šolskih hodnikih. No, za nekatere pa so šolski hodniki tudi tekaška steza, saj se po sedenju med poukom preprosto morajo malo razgibati. A to je lahko tudi nevarno in ponekod celo strogo prepovedano. Kako torej uskladiti vaše želje in skrb za varnost? Poglejmo, kako so to uredili na slovenski in kako na danski šoli. Učenci hodijo umirjeno, ne tekajo, se ne lovijo in se ne obmetavajo. Tako piše v hišnem redu na osnovni šoli Fužine, a kot na večini šol, tudi na tej v resnici ni vedno tako. Najboljš pri tem je, da ne misliš na nič, sam pač tečeš naprej. Energijo položiš v to, ker pa se čist divjaš. Jaz drugačno tečem, ker se mi ne zdi sploh zanimljiv, niti nočem, da si kaj polomam. Eni se lovijo, naprimer, eni kar tako, naprimer, malo za hec teče, eni se grejo kar tekmovat, eni pa tako, ko se hoče malo pred puncem považati, ko je kaj ta, zelo pa teče ful hitr. Navarno je teč, zato ker je ful ljudi se sprehaja po odmorih, pa še zato, ker če se kaj spotakneš, pa kaj tazga, ampak še zmeri pa vsem daj dobro teči, recimo, če zamudiš. Prav zato, ker se vsak človek giblje drugače, so se na neki danski šoli odločili, da polovico hodnika namenijo teku, drugo polovico pa hoji. Tega, no, vsti ljubo, ljubi sem. Meni vsti ljubo in košu, vsakova lepe ljubo. Ful, fajn je pač, da imajo tako na danskem in bi rad hotel, da je tudi na naši šoli pač tako, da imajo črto enkrat tečte, ena pa ne. Pol teče, pol pa hod mi niklih ne del. A tudi na Fužinski osnovni šoli je med odmori prostor za športno obnašanje. Ker se učitelji pač bojijo teka po hodnikih, so nam pa pač ponudili rekreativni odmor. Imamo košarko, nogomet, kar hočemo, sam pač imamo 15 minut časa, pa gremo pa nazaj na pouk. In ko je odmora konec, je hodnik prazen. Kaj mislite, mu je dolgčas ali si je končno oddahnil?